Narodnem muzeju Slovenije smo zelo ponosni, da lahko slovenskim obiskovalcem in tudi turistom mesta Ljubljane in Slovenije predstavimo izjemno zbirko 143 zlatih predmetov iz Muzeja finih umetnosti v Xi'anu na Kitajskem. Gre za mojstrsko najkvalitetnejše izdelane filigranske zlate predmete, nad izdelavo katerih je bdel cesarski urad prepovedanega mesta in jih izdelal v letu 1601. Verjetno za potrebe dvora. Direktorica magistra Barbara Ravnik se je pred leti na Evropskem forumu v Xi'anu spoznala z predstavniki tega muzeja, s katerimi so potem prišli do dogovora o izmenjavi razstav. K nam bo prišla njihova zlata razstava, mi pa bomo letos maja gostili z našo razstavo porcelana v mestu Xi'an. Z Muzejem finih umetnosti v Xi'anu smo dokončni dogovor dosegli šele maja 2018 in od takrat naprej se stvari premikajo za svetlobno hitrostjo. Seveda največji izziv Narodnega muzeja Slovenije je bil zagotoviti ustrezne pogoje, tako klimatske za predmete, kot tudi dovolj visoko stopnjo varnosti. Velik varnostni in logistični izziv je bil tudi transport gradiva z letališča Brnik do naše stavbe, seveda z vso podporo policijskih enot, ki je poskrbela, da so predmeti tudi varno prišli do nas. Zaradi zelo strogih varnostnih pogojev, ki so nam jih naložili seveda v Muzeju finih umetnosti v Xi'anu, smo imeli dostop do muzeja samo jaz kot koordinatorka projekta in pa naši konzervatorji ter predstavniki njihove konzervatorske službe. In prvi dan je bil prisoten seveda tudi predstavnik špedicije Kitajske, ki je bil zadolžen oziroma odgovoren za transport predmetov. To gre za zelo temeljit pregled, seveda vsak detajl, vsaka manjkajoča zlata nitka pomeni dodaten strošek oziroma posebno ovrednotenje. Prav tako smo mogli prešteti vse dragocene kamne in perle na predmetih, zato ker seveda si ne smemo privoščiti, da bi kakršenkoli del predmetov manjkal. Prav tako je bila ocenjena stopnja korozije, zato ker prav zaradi tega smo mogli tudi zagotoviti dobre klimatske pogoje v samih vitrinah, da se predmetom, ko gostijo pri nas, seveda ne zgodi nič in da ohranjamo svetovno kulturno dediščino, ki je na ogled. Prav tako zaradi zelo strogih varnostnih pogojev je transport iz našega depoja na razstavo oziroma v vitrine potekal zelo varovano. Stavba je bila popolnoma zaprta, nobenih obiskovalcev, prav tako ni bilo nobenih zaposlenih v muzeju. Prisotni smo bili samo zgolj zelo ozek krog prisotnih in še to smo vsak prenos izvedli v spremstvu varnostnikov. Potem sta odgovorna konzervatorja za postavljanje predmetov v vitrine, to sta Gorazd Lemaič in Nataša Nemaček, skrbno prenesla vse predmete iz vozičkov v vitrine. Sklop 143 zlatih predmetov, ki so na ogled, najverjetneje izhaja iz ene grobnice, tako predvidevajo raziskovalci. Seveda pa ni jasno, kako so lastniki do teh predmetov prišli, kdaj je bila izkopana. Predvidevajo, da se je to zgodilo nekje v 20. letih 20. stoletja, ko je bila preko mesta Tianjin ta zbirka prepeljana na Japonsko. Leta 2008 in 2009 pa jih je Peter Kwok odkupil in postali so seveda sestavni del njegove privatne zbirke v mestu Xi'an. Predmeti so seveda najvišje mojstrske kakovosti, obrtniške kakovosti. Večina njih je izdelana v zelo
precizni tehniki, in sicer v tehniki filigrana in granulacije. To sta tehniki, ki zahtevata veliko potrpežljivosti in pa natančnosti. Ocena je, da so en predmet, recimo eno košarico, ki so razstavljene na naši razstavi, izdelovali lahko tudi eno leto, ker gre seveda sicer za manufakturno izdelavo, kjer več ljudi izdeluje vsak svoj del košarice, so to lahko naredili hitreje, ampak če bi to izdeloval samo en človek, bi potreboval skoraj eno leto, da bi jo izdelal. Prav tako je zanimivo, da so recimo obrtniki pridobivali drage kamne, ki so integrirani v te predmete iz Šrilanke. To je precej oddaljeno in nam govori o trgovskih stikih dinastije Ming tistega časa. Veliko predmetov na razstavi ima vgravirane tako imenovane žige oziroma znamenja, ki jih obiskovalci večinoma ne vidijo, razen na enem predmetu, smo pa jih dodali na panoje, tako da si jih lahko gledajo. Ampak te gravure nam močno pomagajo pri določanju datacije predmetov. In sicer na njih je napisan urad, cesarski urad, ki jih je izdelal. To je bil urad, ki je bil prav zadolžen za izdelavo zlatih predmetov, ki jih je potem uporabljal dvor dinastije Ming, takrat že v Pekingu, v tako imenovanem prepovedanem mestu. Govorijo o tem, kakšna čistost je zlata teh predmetov, in sicer navadno je to 90 ali 80% čistost. In tretji podatek, ki ga dobimo, je, da so bili te predmeti dokončno izdelani in žigosani v letu 1601, v času cesarja Wanlija, velike dinastije Ming. Funkcionalno se razstavljeni predmeti precej razlikujejo. En velik segment predmetov predstavlja nakit, ki so ga nosile najverjetneje dvorjanke prepovedanega mesta ali pa druge pomembne članice elite dinastije Ming na kakšnem drugem prinčevskem dvoru. In to nam govori predvsem njihova simbolika, ki je zelo izpovedna in vedno nakazuje na cesarski dvor, in pa seveda kvaliteta izdelave, v kateri so bili ti predmeti narejeni. Drug sklop predmetov so tako imenovani dekorativni predmeti. Gre za cel niz nekih košaric in vas, izdelanih v filigranski tehniki, za katere praktično ne vemo čisto natančne funkcije. Vaze seveda so lahko za cvetje, ali predvsem suho cvetje, ker ne držijo vode. Košarice pa morda kot neke vrste dišavnice. Zapolnili so jih lahko z dišavami in so potem seveda oddajale to v sam prostor. Tretji sklop predmetov pa so bolj funkcionalni predmeti. Gre za recimo trinožnike in pa vrčke, v katerih so pripravljali tekočine, pijače ob obredju, predvsem ob čaščenju kulta mrtvih. Zanimivo je, da so ti vrčki narejeni po vzoru srednjeazijskih oziroma perzijskih vrčev za čaj. Našim obiskovalcem si želimo predstaviti estetsko vrednost teh predmetov, na drugi strani pa tudi njihovo skrito simbolni pomen. Simboli na teh predmetih so prefinjeno vdelani in včasih skriti, ali pa zahodnjaškemu očesu malo manj prepoznavni, zato lahko obiskovalec pri eni vitrini porabi minuto in gre naprej, ali pa 10, 20, 15 minut v iskanju skritih znakov in simbolov. Kitajski simbolni jezik je seveda zelo raznovrsten in bogat, izvira iz 3 nivojev njihovih prepričanj in verovanj. Prvi nivo je gotovo njihova kozmologija starodavna in pa starodavna verovanja. Potem drugi nivo je iz njihovih religij, kot sta daoizem in pa budizem, ter iz njihove državne ideologije, kakor je bil konfucionizem. Tretji nivo,
ki je pravzaprav najbolj razširjen, je iz narave njihovega jezika, ki pozna veliko enakozvočnic, to se pravi za isti glas lahko sta dva pomena. En tak lep primer je uporaba besede fu, ki lahko pomeni srečo, ali pa netopirja. Zato zelo velikokrat netopir simbolizira srečo. Starodavni, pa tudi sodobni Kitajci svoje življenje urejajo s pomočjo geomantičnih načel. Nam je najbolj poznano načelo Feng Shui. Tudi v času dinastije Ming je bilo zelo uporabljeno in spoštovano. Praktično nič se ni zgodilo ali zgradilo brez posvetovanja s strokovnjaki za Feng Shui. Zato smo tudi v Narodnem muzeju Slovenije to razstavo oblikovali s pomočjo teh načel. In sicer razdelili smo palačo, v kateri gostimo to razstavo, na ženski del in moški del. Med njima pa je zračen atrijski prostor. Prav tako smo dodali nekaj elementov, ki z razstavo sicer ne izgledajo povezani, ampak seveda nekako mehčajo energijo, ki se pretaka po tem prostoru, in upamo, da se bodo naši obiskovalci seveda na razstavi dobro počutili. Ker želimo svojim obiskovalcem predstaviti seveda najširši nabor tem, ki so povezani z razstavo Zlato kitajskih cesarjev, smo pripravili pester spremljevalni program, in sicer v sodelovanju z oddelkom za azijske študije Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Pri tem nam je največ pomagala predstojnica oddelka, profesor dr. Nataša Vampel-Suhadolnik, in pripravili smo cel nabor, predvsem predavanj in pa delavnic, ki nekako pojasnjujejo filozofijo, umetnost, preteklost in pa materialno kulturo dinastije Ming. Sem Daša Pavlović, kustosinja in avtorica postavitve.